Tokrat v občinskem informatorju. Predsednik vlade v Mariboru na položitvi temeljnega kamna za Arnesov podatkovni center. V Desterniku na obisku učenci iz Grčije. Mednarodno priznana trenerka predstavila svojo vadbo na Višji šoli za gostinstvo in turizem Maribor. Otroci obiskali župana občine Rače Fram. Na Svetem Vidu pri Vuzenici postavili majsko drevo in imeli kresovanje. Tam so čez nekaj dni imeli tudi družabno srečanje in tekmovanje domoljubov. Na Ptuju tudi letos posebno kresovanje. Lepo pozdravljeni. V Mariboru so simbolno položili temeljni kamen za nov Arnesov podatkovni center. Slavnostnega dogodka se je udeležil tudi predsednik vlade ter več visokih političnih predstavnikov. In kaj je Arnesov podatkovni center sploh prinaša? Predsednik vlade, minister in direktor Arnesa so simbolno naznanili gradnjo Arnesovega podatkovnega centra. Po odkritju temeljnega kamna je sledil podpis pisma o nameri, kar med 8 deležniki. To je projekt, ki je bistveno presega samo nek IT-ovski, nek računalniški projekt kot tak. To je projekt, kjer združujemo 3 izjemno pomembne elemente. Na enem mestu združujemo podatke, ki jih zbiramo iz različnih lokacij, verjamem, da tudi iz slovenskih satelitov. Združujemo na tem mestu superračunalniško zmogljivost in tovarno umetne inteligence, združujemo pa tudi trajnostno komponento. Gre za projekt, ki je ravno zato, ker združuje na eni strani napajanje s čisto energijo reke Drave, na drugi strani pa uporabo odvečne toplote za ogrevanje mesta Maribor. Z izgradnjo podatkovnega centra in umestitvijo superračunalnika v njegov sklop delovanja bo Slovenija naredila ključni korak digitalni preobrazbi ter okrepila konkurenčnost na področju umetne inteligence in visoko zmogljivega računalništva, so prepričani v Arnesu. Da bo tukaj notri gostil bodoči superračunalnik, ki ga je Slovenija dobila oziroma ga bo dobila, prijava na razpis je bila uspešna in tukaj notri bo gostoval ta superračunalnik in tudi tovarna umetne inteligence. Drugi cilj je, da bo tukaj shramba raziskovalnih podatkov, ki jo zahteva odprta znanost. In tretji cilj je, da bodo tu lahko inštitucije, raziskovalne inštitucije, univerze postavile in gostovale svojo opremo, če bodo to želele. Ob tej priliki bi se rad zahvalil prvič Ministrstvu za visoko šolstvo, znanost in tehnologijo, ki je uvrstilo gradnjo tega centra v slovenski del načrta za okrevanje in odpornost. To je program reform in investicij Evropske unije. V podatkovnem centru bodo shranjeni najbolj dragoceni raziskovalni podatki, poskrbljeno pa bo tudi za visoko stopnjo varnosti. Izredno veselje mi je, da z današnjim odkritjem temeljnega kamna in pa seveda podpisom te pogodbe o uporabi odpadne toplote nekako prehajamo v drugo fazo tega projekta podatkovnega centra. Gre za izredno pomembno infrastrukturo pri končni vzpostavitvi tako imenovanega koncepta odprte znanosti. Arnes bo podatkovni center postavil ob poslovni zgradbi Dravskih elektrarn Maribor in v bližini hidroelektrarne Mariborski otok. Rok za dokončanje del pa je 31. julij 2026. Prvič, zakaj je to ravno tukaj? To je zaradi tega, ker je zaradi določenih zahtev, to bi morda nekoč drugič, ločena tektonska ploča. Drugič, izredno varna industrijska cona je tukaj, ki že ima svoj center vodenja, eno najmočnejših optičnih hrbtenic in pa ne nazadnje, kar je že bilo povedano, vendarle bom še enkrat povedal. Inštrument neposrednega voda se izkorišča v skladu z energetsko zakonodajo ali pa energetskim zakonom, da se bo podatkovni center, ki je osnova, kamor se bo vgradil superračunalnik, napajan direktno iz zbiralk hidroelektrarne, seveda preko transformatorja. Torej, obnovljiv vir električne energije, ki je konstanten. In od tega bi korist lahko imeli tudi prebivalci Maribora. Samo kot priložnost, danes se je bilo veliko, ki moramo še najti tako vire in način. Projektna naloga je narejena, temperatura, ki bo tukaj nastala, je prenizka za to, da bi jo lahko direktno uporabljali v sistemu daljinskega ogrevanja, ki tudi ni točno na tej lokaciji, pa približno 1,5 km stran pri
Koroškem mostu, tako da moramo zgraditi infrastrukturo do tja in potem z najverjetneje toplotno črpalko, podobno kot jo že imamo pri pristanu, to temperaturo, ki je na voljo dogreva, da bomo potem lahko z njo ogrevali sanitarno vodo, kar bo potem, ko bo projekt gotov, bistveno ceneje kot je danes. Z izgradnjo Arnesovega podatkovnega centra v Mariboru se ne odpira le novo poglavje o digitalni prihodnosti Slovenije, temveč tudi pomembna razvojna priložnost za lokalno okolje. Projekt povezuje znanost, energetiko in tehnologijo ter utrjuje položaj Maribora kot sodobnega središča znanj in inovacij. V teh dneh so na obisku osnovne šole Destrnik Trnovska vas učenci iz Grčije, ki so prišli na obisk preko programa Erasmus. Sprejela jih je tudi županja, na šoli pa so skupaj z destrniškimi učenci pekli potico in delali zapesnice prijateljstva. Ta teden so se grški učenci, ki so prišli v Destrnik preko programa Erasmus, potepali po Sloveniji. Na Destrniku pa jih je sprejela tudi županja in vsakemu dala darilo. Danes gostimo učence iz okolice Aten, iz Grčije. Naša šola se je vključila v Erasmus projekt. Veseli smo, da jih lahko gostimo tudi tukaj danes na občini. Podarili smo jim skromna darila, s katerim bodo v bistvu prenesli ime Destrnika v njihovo deželo z simboličnimi platnenimi vrečkami, z grbom občine Destrnik in pa z majicami ter zastavami I Feel Slovenija. Poleg grških učencev so bili na občini tudi učenci iz Destrnika, ki so skrbeli, da se gostje dobro počutijo. Sicer pa gre za prvi tovrstni obisk šole in občine. Aktivnosti že skozi celotno šolsko leto potekajo preko video povezav. Zelo smo veseli, da so prišli tudi k nam, da jih lahko gostimo, da si pridobimo te mednarodne izkušnje. Tudi naši učenci so pokazali veliko mero zadovoljstva in so tudi oni veseli, da jih lahko gostimo pri nas. Goste so popeljali tudi po šoli. Dan pred tem so bili v Ljubljani in na Bledu, kasneje pa na Ptuju. In kakšna se jim zdi Slovenija, ki jo sicer te dni vidijo tudi v dežju? I think it will be a wonderful trip. The weather isn't going to do anything to it, I think. Even if it's raining, even if it's snowing, it will be awesome. V kuharski učilnici so kasneje skupaj pripravljali potico, ki je prej niso poznali. I don't know anything, I'm ready to learn. Tokrat so prvič v Sloveniji in so zelo zadovoljni zaradi gostoljubja domačinov. I have to say that both the students and the teachers have welcomed us very warmly and it's wonderful, you know, the nature is wonderful. It's very different from Greece and I found it very interesting and nice, genuinely. V okviru projekta Časovni potnik in programa Erasmus Mobility so se tako destrniški in grški učenci po vsem sodelovanju nadaljavo le spoznali. We are 14 students and 3 teachers and next year we are expecting the students at our school in Athens. Thank you so much for your warm hospitality and for having us at your lovely country. Prav na delavnicah, kjer so izdelovali zapesnice, so se stkala nova prijateljstva, pri kvizu pa se je videlo, da so se nekateri že dobro naučili nekaj slovenskih besed. Asahi Nordic je sodobna gibalna rutina, ki so jo zasnovali in utemeljili finski strokovnjaki z področja medicine in gibanja. Zasnovana je tako, da ustreza sodobnim medicinskim priporočilom za zdravo telesno aktivnost za ljudi vseh starosti in vseh zdravstvenih stanj. In na Višji šoli za gostinstvo in turizem Maribor so gostili mednarodno priznano trenerko. V sklopu mednarodne pobude Svetovni dan wellness, ki poteka vsako leto v več kot 150 državah sveta, so na Višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem Maribor pripravili dogodek, na katerega so še posebej ponosni. Višja strokovna šola za gostinstvo in turizem Maribor ima pač eno jasno vizijo. Predvsem to, da študente dejansko ves čas opolnomoči z orodji, ki jim bodo omogočala prehajati skozi poklice v poklice. Z trenerko Margaret smo danes spoznali, da je dejansko lahko nekdo v zrelih 70-ih še vedno v bistvu živi svojo strast, pa hkrati s tem tudi si izboljša svoj socialni status, se počuti dejansko vpetega v neko živo okolje in to je to, kar želimo mi našim študentom predstaviti v najboljši luči. Predstavitev finske metode Asahi Nordic vadbe je izvedla mednarodno priznana trenerka Margaret Vainio. If you don't use your body, it affects your mental health really soon and it affects your sleep. You don't sleep so well if you don't move and so it's just a downhill. Yeah. You need to get out in the fresh air. And you need to
use every part of your body in order for it to stay in good shape. Na Višji strokovni šoli za gostinstvo in turizem Maribor že vrsto let posvečajo posebno pozornost povezovanju izobraževanja, stroke in promocije zdravja. Vključevanje študentov v razvoj wellneških vsebin in projektov, ki prispevajo k boljšemu počutju posameznikov in skupnosti, je pomemben del njihovega poslanstva. Izvedli pilotski trening, ki je študente opolnomočil toliko, da lahko danes dejansko že osnovno koreografijo izvajajo sami. No in jutri bomo skupaj z seniorji in našimi partnerji v okolju izvajali že Asahi jogo na prostem, tako da bomo lahko dejansko s tem potem nadaljevali skozi poletje in študenti bodo na praktičnem izobraževanju v domovih ostarelih in v drugih zavodih dejansko že elemente Asahi joge ves čas penjali v animacijo, športno animacijo in druge aktivnosti. Aktivnosti tako omogočajo odlični poligon medgeneracijskega sodelovanja in krepitve dolgoživosti. Asahi Nordic vadba je taka nizkointenzivna vadba, primerna za vse generacije. Še posebej pa za starejše, zato ker v bistvu ohranja gibko, čvrsto telo, bistri izboljša razpoloženje in je res zelo prijazno in sklepom in pospeši cirkulacijo. In vsi vemo, kako to pomembno je gibanje, ne samo v starosti, seveda tudi, ko smo mladi, že mladi moramo začeti s tem, ne skrbeti za zdravje. Dogodek je tako bil priložnost za vse, ki jih zanimajo gibanje, zdravje, wellness, turizem in inovativni pristopi v izobraževanju. Predšolski otroci vrtca Fram so danes obiskali župana občine Rače Fram. Popeljal jih je po prostorih gradu Rače, kjer je tudi sedež občine, otroci pa so mu zapeli in zaplesali, pa tudi postavili nekaj radovednih vprašanj. Župan je otroke iz predšolskih skupin vrtca Fram pričakal na notranjem dvorišču gradu Rače in jih pozdravil širokega nasmeha in odprtih rok. V gradu Rača. To je občina, ne? Ja, pri občini. Kaj ste pa županu pripravili vi danes? Pripravili smo mu za darilo tako hiško iz neke take mose, ki ima na vsakem robu neke puške. Zanimalo nas je, če je kaj denarja zaslužil v svoji službi. O kakšnih igrali? Zanimalo nas je tudi, če bo še kakšna igrala v Framu. Popeljal jih je po različnih delih gradu Rača, kjer je tudi sicer delo občinske uprave. In jim je v vsakem prostoru razložil, kaj se tam dogaja. V Beli dvorani pa so otroci prišli na svoj račun. Župana so lahko vprašali prav vse, kar jih je zanimalo. Kaj je njegovo delo, pa še kaj? Kako je postal župan, pa če v Framu dobimo še kakšna igrala. Župan je seveda poskrbel za pogostitev in s tem otroke navdušil. Da nam je ponudil za jesti pa za piti. Pa tudi pisala, kulije boste dobili. Ja. Otroci pa so zanj nastopili. Ena predšolska skupina je zapela. Druga pa zaplesala. Ja. Kjer je ples? Potujemo okoli sveta. Pisana druščina otrok z vzgojiteljicami je radovedno poslušala prav vse, kar jim je razlagal župan. Danes imamo res en poseben veličasten obisk. Obiskali oziroma še vedno so pri nas otroci iz vrtca Fram in res postali so mi nekaj vprašanj. Moram reči, da ne preveč zahtevnih, ampak na srečo so znal na vse odgovoriti. Je pa danes župan tudi izpolnil eno izmed danih obljub. Ja, ker pač dela obljuba dolg. Nazadnje, ko so bili ti otroci pri meni v občini, v naših prostorih, sem jim pač kot župan obljubil, da jih povabim v naslednjem snidenju na sladoled in seveda, ker pač se moram jaz kot župan prvi držati danih obljub in bom danes seveda tudi povabil prav vse na kepico ali dve
sladoleda. Obisk predšolskih otrok pri županu se je tako končal s sladkimi nasmehi, otroškim smehom in obljubo, da se še kdaj srečajo. Na Svetem vidu pri Vuzenici pa so pred dnevi postavili visoko majsko drevo. Poskrbeli pa so tudi za kresovanje. Na Svetem vidu so se kar hitro lotili dela pri postavljanju majskega drevesa. Same priprave pa trajajo pravzaprav dlje časa. Fantje, ki gredo pomlad, treba ga je izbrati v gozdu, treba ga je posekati, seveda se je treba najprej z lastnikom gozda dogovoriti. Potem je treba pripraviti drva za kres, pokositi, urediti prostor, največ pa je papirologije, tu pa do potankosti je treba vse napisati, kje bo kaj, kje bo kakva vrečka za smeti, kje je WC, kje so parkirna mesta, koliko jih je, ni da ni, no. Gre pravzaprav za dolgoletno tradicijo. Več kot 40 let že obujamo in ohranjamo to tradicijo v spomin na delavski praznik. Edina pavza je bila leta 2020 zaradi korone in leta 2021, ko je bilo tu na tem prostoru pri obnovi ceste skozi Šentvid je bilo skladišče gradbenega materiala in ni bilo možno postaviti kresa. Drugače pa vsako leto se trudimo, da to tradicijo obdržimo, ohranjamo. Mlaj ali mlajsko drevo pripeljajo, nato pa postavijo s pomočjo mehanizacije. Samo postavljanje pa je čisto mehanizirano, je pa tako, da vsak ima tukaj neko določeno funkcijo, bolj ali manj vpletenih je 10 ljudi recimo, ampak v glavnem so toliko, če se bi slučajno kaj zgodilo, ampak tukaj se že dolgo časa vse lepo odvija. Jaz sem bil tisti, ki je šraufal navoje, drugi so lepo kajlali, zabijali, eni so gledali preko kaže viska, da je bil vodoraven in to je to. Ja. Seveda pa niso pozabili pripraviti tudi kresa in seveda dobre volje za druženje. Tukaj se domačini običajno zberemo, kakšno spijemo, kako rečemo, pa še kakšni gosti tudi pridajo. Zdaj, včasih je bilo tega dosti več, zdaj ljudje bolj zgleda hodijo bolj po svoje. Ni več tega, ampak tu smo to tradicijo ohranili. Že nekaj let prižge kres dežurni kurjač, kot mu šaljivo rečejo, a fant svoje delo rad opravi. Kres nas kurla bomo. Vsako leto ti prižgeš? Ja. Kako pa ti je všeč kresovanje, ki je tukaj? Čaši gre, čaši pa ne gre. Si s prijatelji tukaj se druži? Ja. Kot je običajno, so v bližini vedno tudi gasilci. Za izvedbo požarne straže ni nekih posebnih navodil. Spremljali bomo, da ne kres oziroma da se ne raznese delci kresa v bližino gozda. Ko bo kres k koncu pogorel oziroma ko bo čisto pogorel, bomo požarišče zalili z vodo, pregledali požarišče, rob požarišča in s tem bo kresovanje oziroma naša požarna straža dokončana. Da se na zadnje dneve aprila in prve dni maja spomnimo na upor in boj za delavske pravice, pa je spomnil župan. Seveda tukaj še vedno simbolično se pripravlja kresni večer za simbolično prižigom kresa, postavljanjem mlajskega drevesa in pa seveda za mene, za občane, za občine je tu en velik praznik vseh delavcev, tisti, ki smo v javni upravi, pa tudi tisti, ki so za težkimi delovnimi stroji. Nekoč je bil tu velik prireditveni prostor, zdaj je celoten obseg manjši. Prostovoljstvo tudi v naši občini upada, pa vendar smo veseli, da društva pripravljajo take simbolična večere, kresovanja in radi se ljudje, predvsem domačini, odzovejo, pridejo, poklepetajo, rečejo kakšno udarno tudi na račun politike in seveda, kadarkoli si prisoten, tudi ti kakšno takšno slišiš, vedno se pa rad odzovem na povabilo in pridem tudi na takšne dogodke.
Ne nazadnje se ljudje na enem dogodku lahko poveselijo, družijo, hkrati pa spomnijo, odkot in zakaj so praznik dela, mlaj in kresovanje. Nekaj dni kasneje pa so se na svetem vidu pri Vuzenici odvile športne igre domoljubov. Tekmovanje je bilo v 3 disciplinah: streljanju z zračno puško, metanjem ročne bombe v cilj in ruskem kegljanju. Udeleženci pa so imeli tudi čas za druženje. Na svetem vidu pri Vuzenici so pripravili že 4. srečanje veteranov, na katerem so se udeleženci pomerili v 3 disciplinah: rusko kegljanje, met ročne bombe v cilj in streljanje z zračno puško. Smo 3 organizatorji, tukaj je Združenje borcev za vrednote NOB, potem je Združenje veteranov policijskih organizacij Sever in naše Združenje vojnih veteranov. Tu so pa še potem gosti iz Ljubljanske pokrajine ter gosti iz Jesenic. Povejte, je to tako bolj družabno ali je kljub vsemu tekmovalno, glede na to, da vidimo tukaj za vami medalje, pokal, bo kar borba verjetno? V prvi vrsti je predvsem družabno, drugače pa tudi tekmovalnega duha. Normalno imamo pripravljeno tudi medalje in pokal za zmagovalno ekipo. Na enem delu so pripravili tekmovanje v streljanju z zračno puško s pravili, prilagojenimi amaterskemu streljanju. So za vsa enaka, tako da nima nobene protekcije. Streljajo lahko prav vsi, od najmlajših pa do najstarejših, vsak, kdor se želi preizkusiti v tej disciplini. Sicer streljanje je danes pripravilo močno združenje veteranov vojne za Slovenijo in sicer sekcija Vuzenica. V bližini pa je Združenje borcev za ohranjanje vrednot NOB pripravilo tekmovanje v ruskem kegljanju, torej na vrvico. Vsak ima 5 metov na polno in 3 mete na polno in 3 mete za čiščenje, kar je manj kot pa je drugače v pravilnikih za to disciplino. Vidimo pa isto, vse generacije lahko tekmujejo. Tako je, prav vsak se lahko preizkusi v metu, štejejo pa najboljši 3 rezultati iz vsakega društva. To pomeni, da nismo posebej sestavljali nekih ekip, ampak vsak, ko pride, se prijavi, oddela svojo disciplino in potem njegov rezultat, če je med 3 najboljšimi, šteje za skupno uvrstitev. Na drugi strani pa so imeli na varni razdalji še tekmovanje v metu ročne bombe, seveda plastične, vadbene. Met se opravlja preko glave, brez zaleta, nekako stoje. Meče se za moške z 3 pozicij, 10 metrov, 15 metrov in 20 metrov. Seštejejo se točke oziroma zadetki. Center je sestavljen iz 2 delov, premera kroga 2 metra in 4 metre, kar je ovrednoteno tudi z točkami, ki so različne od daljine meta. Take mete lahko izvajajo tako manj izkušeni kot bolj izkušeni. Meče lahko vsak, bomba je nekako 350 gramov iz plastike, tako da lahko poskusi se vsak. Seveda najboljši, ker tudi poteka to tekmovanje vse slovensko veteranskih iger, tu so pa že malo bolj izkušeni in zelo precizni. Mi smo pač to vključili. Tako da so se lahko pri tem preizkusili vsi, ki so želeli. Celotno tekmovanje pa je imelo še dobrega udeleženca. Lepo vreme je namreč botrovalo tudi večji udeležbi. Ptuj je na predvečer praznika dela znova zažarel sojo kresnega ognja. Obiskovalci so se zbrali na panorami pod Ptujskim gradom, kjer je potekalo že 6. tradicionalno kresovanje. Večer je bil poln glasbe, druženja in spomina na stare čase. Na predvečer 1. maja se je Ptuj znova uvil toplino kresnega ognja, smeha obiskovalcev in odmeva glasbe. Tako bom rekel, 2015, ko smo nekako orali ledino, ko sem začel orati to ledino, je bila zadeva nekako mišljena kot tako poskus ali pa strel v prazno. Dejansko svojo trmo pa s sodelovanjem vseh ostalih akterjev smo nekako prišli do tega, kak je bila neka tiha želja in ideja, da se razvije v praznik spodnjega Podravja, če ne celo Štajerske ali celo slovenskem prostoru. Kot vidimo v primerjavi z ostalimi okoliškimi kraji, pa z občinami, je ptujsko kresovanje eno največjih in to je tista želja,
ki se mi je nekako uresničila. Želje v prazniku dela so različne. Večina vprašanih meni, da je nekoč bilo boljše. Ni težko, lepo je, da se je obdržal, pa dobro bi bilo, da bi se še dolgo obdržal, da ga ljudje ne bi pozabili, ker mislim, da pravice delavcev še zmeraj, bom rekla, se morajo uveljavljati, ker marsikdo je izkoriščan, marsikdo ne dobi tistega denarja, ki bi ga moral, in to boli. In prav je, da se ljudje še zmeraj za to zavzemamo. Ni več tisto, kaj je bilo žalostno, da nismo toliko vredni zdaj kot leta nazaj. Ni več tistega odnosa človeka do človeka ali pa preveč je samo neko, ne vem, kako bi rekla, favšija. Šesto tradicionalno kresovanje na Ptuju je potekalo na idilični panorami pod Ptujskim gradom, enem najlepših kotičkov mesta. Meni se zdi, da je včasih ta praznik imel večji pomen za delavce. Mi že drugače gledamo, ker smo penzionistke. Uživamo pa tudi. Kresovanje se je sicer začelo ob 19. uri pod samim Ptujskim gradom, kjer je tako pokrajina s prižganim kresom dobila prav posebno vzdušje. Toliko za nocoj oddaji Občinski informator. Poglejmo še, kaj se te dni dogaja v naših krajih. Četrtek 8. maja ob 18. uri prireditev Otroci pojejo slovenske pesmi in se veselijo v kulturni dvorani KBC Majšperk. Sveže novice pa najdete na lokalec.si in mbreport.si. Želim vam lep dan še naprej in nasvidenje.